hvala za te mladostno igrive misli, glasbene stvaritve in gledališki vložek. Kot je že predsednik državnega zbora, ki Viran uvodoma pojasnil v svojem govoru, ob kulturnem prazniku gostimo tudi fotografsko razstavo avtorice Alenke Slavinec. Cenjena avtorica je danes z nami. Spoštovana gospa Slavinec, predajam vam besedo. Da mi je iskrena čast in ponos mi je, da lahko danes tukaj ob kulturnem prazniku gledate v fotografije. Sporočilna vrednost je res iz srca in tista, ko imaš želo rad in ko si v tujini, še to posebej čutiš. Včasih so ti ene strani na dlani, ko pa jih nimaš, ko prideš na sajt, pa jih vidiš z drugačnimi očmi. Iskrena hvala za nagovor, spodbujam to. Jaz bi še mogoče dodala, da kjer je volja izhod. Skratka, to razstavo nisem naredila sama, v smislu so mi stali mnogi v strani, predvsem domači in pa kot belarna ribica, kajte te fotografije dala tudi posebno moč, ker so posnete na samem sosedstvu kot belarna ribica, kjer je počarovno, jaz pa roko na srce, če še kdo ni bil, pejte tja, ponesite ta glas naše lepe dežele. V tistem trenutku že praktično moram zahvaliti eno mojim sponzorjem, ker brez njih to ne bi bilo možno, to je Raiffeisen Bank, Geha Holding Talom, Festival Ljubljana in pa Slovenian Times. Jaz bi tako dodala še Slovenija z nas in pa ljubezen za nas. Kajti v angleščini se bila povabljena v Washingtonu, da bom predstavim pred enim letom, in je več pomembno tudi ljubezen za nas, kajti smo edina dežela, ki imamo love in domain. Tako da jaz vas vabim na ogled poslancem in poslankam ter celotnem državnem zboru, da je ljubica to podarila koledar, tako da boste lahko še celo leto uživali od mojih fotografije. Zdaj se pa vas resnično vabim z mojo